Lepo pozdravljene vse gledalke in gledalci televizije Slovenj Gradec, kot seveda tudi vse gledalke in gledalci kabelske televizije Dravograd, kabelske televizije Črne na Koroškem in kabelske televizije Ravne na Koroškem v še enem tedenskem povzetku aktualnih dogodkov. Na hitro poglejmo, kje se je ustavila naša ekipa, seveda s kamero. Udeležili smo se teka miru, ki ga je organiziral Lions Klub Slovenije. Se udeležili volitev za Evropski parlament ter se o rezultatih pogovarjali s političnimi vodji območnih organizacij Slovenj Gradec. Se pogovarjali s premijerko, ki upravlja tekoče posle, torej za gospo Alenko Bratušek, ki je v Slovenj Gradcu zbirala podpise za novo ustanovljeno stranko Zavezništvo Alenke Bratušek. Se odzvali vabilu vzgojno-varstvenega zavoda Slovenj Gradec, ki je vključen v projekt Forest. Ter ne nazadnje, zanimalo me je tudi trenutno stanje Splošne bolnišnice Slovenj Gradec, ki, kot vemo, se v zadnjih tednih oziroma mesecih sooča s prenekaterimi težavami. Vseslovenska dobrodelna akcija Tečem, da pomagam je bila silo uspešno izvedena. No, na 13 prizoriščih po Sloveniji se je organizatorjem Lions Klubu Slovenj Gradec pridružilo več kot 1600 udeležencev. Pa prisluhnimo sogovorniku in seveda poglejmo nekaj kratkih izsekov. Zveza Lions Klubu je začela za to akcijo Tečem, da pomagam pred 3 leti. Praktično ideja izhaja iz vaših koncev. Izhaja od časa, ko je bil guverner Zveze Lions Klubu Zoran Vodopija. In veseli nas, da smo nadaljevali z temi stvarmi in da se je akcija tako zelo dobro prijela. V tem trenutku oziroma v tem vikendu, koncu tedna, poteka po Sloveniji 7 teh akcij. In mislim, da je to kar veliko. Že v prejšnjem tednu je bilo nekaj akcij in vedno vsako leto se priključujejo tudi novi klubi. Moram priznati, da ne, moja fizična kondicija ni na nekem vrhuncu. No, ampak vendarle boste verjetno uspešno prišli v cilj, ne? Jaz upam, da bom zmogel tisti zadnji krog oziroma prvi. Držimo pesti. Hvala lepa. Organizacija poteka kompleksno. Povežemo se z lokalnimi dejavniki, z mestno občino, z službami, kot je komunalna služba, z šolami, z atletskim klubom, ki jih moram zelo pohvaliti. Oni imajo know-how, prispevajo tudi veliko ljudi, ki pri organizaciji tekmujejo. Naredimo reklamo preko sredstev množičnega obveščanja, preko interneta in pošiljamo tudi posameznike po šolah, odkoder je največ kandidatov. Tako da smo recimo imeli lani okrog 330 sodelujočih, kar je bilo najbolj uspešno v Sloveniji. Letos pričakujemo, da bomo približno tu nekje ali boljši. Moto je olimpijski, važno je sodelovati, ne zmagati. Drugi, bolj pomemben za nas moto je pa osveščanje ljudi. Danes bojo prišli tudi predstavniki Zveze slepih in slabovidnih. Lani se posebej ukvarjamo za to populacijo, ki bojo tudi pokazali, kako lahko tečejo in zmorejo s pomočjo vodnikov ali pa nekaj tudi sami. Želimo publiko osveščati v tem, da v našem okolju živijo tudi ljudje, ki nimajo takšnih danosti kot mi vsi drugi in se nam zdijo samo po sebi umevne. To je eden od naših projektov, ne delimo ravno kosil. Dogaja se po Sloveniji, da zvečer, ko se zapirajo trgovine, imajo viške hrane, ki bi jih sicer uničili na ne vem katerega od načinov. Mi te viške hrane, zato projekt tudi imenujemo viške hrane, prevzamemo in jih zopet preko vključevanja v lokalno okolje, v Slovenj Gradcu, to Rdeči križ, delimo pomoči potrebnim, kjer so brezdomci, varna hiša, socialno ogrožene družine, pa še kdo.
nedeljo smo od skupno 751 poslancev, ki bodo v obdobju 5 let predstavljali več kot 500 milijonov državljanov, v Sloveniji izvolili 8 poslancev, ki bodo torej zastopali Evropski parlament. No, seveda sem se volitvam odzvala tudi sama, tako kot volivka, kot državljanka in nenazadnje tudi kot novinarka. Volilna udeležba je bila v Sloveniji skorajda med najnižjimi, volitev se je udeležilo zgolj 24%. No, hkrati pa smo se lahko dan po volitvah soočali, lahko bi dejali, z množičnimi odstopi. Kot vemo, je odstopil predsednik SD-ja Igor Lukšič, predsednik državljanske liste Gregor Virant in nenazadnje tudi predsednik stranke Zares, torej Pavel Gantar. Kako si odstopi in nenazadnje izidi volitev vplivajo tudi na lokalnem nivoju, pa sem se pogovarjala z vsemi političnimi predsedniki območne organizacije Slovenj Gradec, pa jim seveda v ta namen tudi prisluhnimo. Ja, lep pozdrav in hvala za vprašanje. Najprej bi se seveda zahvalil vsem volivkam in pa volivcem, kateri so se udeležili nedeljskih volitev za Evropski parlament. Seveda pa se zahvaljujem najbolj tistim, kateri so volili Slovensko demokratsko stranko in so s tem izkazali neko zaupanje v to stranko, ki je kot edina verjetno nastopila z nekim programom in se ni toliko ukvarjala z problemi drugih strank, kot so se pa druge stranke ukvarjale s problemi Slovenske demokratske stranke. In to je tisto, kar so volivci prepoznali in seveda so si zaželeli nekih sprememb na tem področju. Tako da je to za mene dober uspeh. Seveda Slovenska demokratska stranka se želi vedno več, tako da to za lokalne volitve bo sigurno neki znak, je predznak za to, da se moramo še sigurno bolj potruditi, da bomo na lokalnem nivoju tudi dosegli vsaj približno tak uspeh, ampak potem pri tem je še veliko dela. Za Slovensko demokratsko stranko je značilno, da se ne pripravlja na volitve zgolj en mesec pred volitvami, ampak to traja že po zakončanih na volitvah in se pripravljamo takoj na naslednje volitve. In to je pa tudi to naše prizadevanje, naše delo garanje je pa tudi znak za uspeh. To ni zdaj uspeh na nedeljskih volitvah, to ni bila neka samoumevna, tako sodeč po medijih ali pa anketah, ni bila neka samoumevni uspeh, to je bilo garanje vseh naših kandidatov in pa članov stranke. Tako da se zahvaljujem tudi vsem tistim, ki so pripomogli k temu, do prepoznavnosti naše stranke v vseh krajih Slovenije, v tej priložnosti za ta uspeh se jim tudi še enkrat zahvaljujem. Ja, najprej bi rad povedal, da smo pred 14 dnevi upravili nekako letno konferenco občinskega odbora Desus za Slovenj Gradec in smo tudi imeli volilno konferenco, kjer sem bil izvoljen za mandat 4 let kot predsednik občinskega odbora, da sem seveda tudi zelo natančno spremljal, se pravi, evropske volitve in tudi zelo v okviru naše stranke podprl našega kandidata Iva Vajgla, ki je presenetil in je dobil kar lepo število glasov, se uvrstil v parlament, si praktično podaljšal še en mandat in jaz mislim, da je stranka Desus s tem tudi upravlja z eno dobro potezo in seveda tudi nekako zaščitila svoje interese. To je prva misel. Druga pa seveda, če komentiram dogajanja, moram reči, da je ta leva stran res doživela določen poraz, da pa se je to že praktično vnaprej vedelo, kajti desna sredina oziroma sredina in desna populacija je imela kar lepo število izvoljenih parlamentarcev. Drugače pa moram reči, da ti odstopi pomenijo tudi določene pretrese, ki se bodo prav gotovo odražali tudi na lokalnem nivoju. No, vsekakor smo člani Slovenske ljudske stranke zadovoljni z izidom volitev. To smo načrtovali, na tem smo delali in rezultat, sadovi so tudi bili pokazani. Poglejte, veseli me tudi osebno, da je predstavnik Slovenske ljudske stranke končno prišel tudi v Evropski parlament, se pravi med ostale člane Evropske ljudske stranke kot največje parlamentarne stranke v Evropi. Se pravi, mi s tem računamo, da bo kaj več lahko možno narediti tudi na nivoju države. Nenazadnje je naš predsednik Franc Bogovič bil tudi minister za kmetijstvo, spozna se na to področje, tudi agronom je in prav gotovo bo on
poskušal in pa deloval na tem področju tudi v Bruslju. Vemo, da se v Bruslju v Evropskem parlamentu sprejema velika večina zakonov, ki jih kasneje sprejema seveda tudi tu v državi in s tem svojim delovanjem bo lahko pozitivno vplival tudi na politiko gospodarjenja s prostorom, na kmetijsko politiko in pa na okoljsko politiko tudi v naši deželi, se pravi v Sloveniji. Ja, evropske volitve so prinesle nek svoj rezultat. Izvolili smo 8 poslancev v Evropski parlament. V imenu socialnih demokratov bi težko rekel, da smo lahko z rezultatom volitev zadovoljni. Tudi na pokrajinskem odboru socialnih demokratov Koroška seveda s tem nismo zadovoljni. Dobili smo eno poslanko, dosedajšnjo Tanjo Fajon. Pričakovali smo seveda izvolitev 2 poslancev. Med drugim tudi je bilo naše pričakovanje, da bo izvoljen v Evropski parlament naš predsednik socialnih demokratov, dr. Igor Lukšič. Dr. Igor Lukšič kot odličen predsednik stranke je seveda potegnil poteze, katere so normalne za demokratične stranke. Ponudil je svoj odstop, katerega je kolegi stranke tudi sprejel. Stranko bo v bodoče do kongresa vodil magister Dejan Židan. Seveda socialni demokrati imamo na vse zadnje to srečo, da imamo v svojih vrstah veliko odličnih ljudi, tako tudi magister Dejan Židan, odličen namestnik našega predsednika Igorja Lukšiča in seveda na Koroškem pričakujemo, da bo na kongresu tudi magister Dejan Židan izvoljen za predsednika stranke. Ocenjujem pa, da direktnega prenosa teh rezultatov evropskih volitev na Koroško to ne moremo delati. Tu bojo druge volitve, že državnozborske volitve so precej drugačne, medtem ko pa same lokalne volitve je pa zopet neka nova zgodba, kjer seveda ljudje volijo lokalne ljudi, ki bodo kandidirali na listah za občinski svet, kot tudi seveda za župana. Tako kot je že znano, letošnje evropske volitve so za nami. Stranka Zares se je na te volitve pripravljala in sodelovala s svojo listo. Kot Slovenjgračan lahko moram poudariti, da je na tej listi bila tudi naša kandidatka, domačinka Ivana Gornik. In seveda skupni rezultat stranke je pač takšen, kot je, okoli 1%. To je bilo pravzaprav tudi napovedano z javnomnenjskimi raziskavami, ki so se izvajale v času kampanje. Vendar ta podatek govori zgolj za celotno Slovenijo. Jaz pa kot predsednik mestnega odbora Zares Slovenjgradec lahko z zadovoljstvom ugotovim, da je pa rezultat na območju mestne občine Slovenjgradec za našo stranko bistveno boljši, ker smo na območju občine dosegli 4,5%. Na območju volišč, 5 volišč v mestu Slovenjgradec pa smo se v povprečju približali celo številki 9. Na enem od večjih volišč na Celjski cesti pa smo imeli celo zabeležen rezultat 10,76. Tako da, če to upoštevam, potem lahko ugotovim, da je pa javnost znala oceniti tudi to naše lokalno delovanje in da je pri presoji o tem, komu zaupati svoj glas, bilo upoštevano tudi naše dosedanje delo v lokalnem okolju. Čeravno se to, kot veste, v kampanji za evropske volitve ni omenjalo. Ta podatek pravzaprav pove tudi to, da smo na pravi poti in da moja in naša teza, da je treba delovati v politiki v prid občank in občanov, tista, ki je edino pravo vodilo za to, da lahko na volitvah tudi uspeš. Premijerka, ki opravlja tekoče posle, in njeni podporniki so zbrali v teh dneh dovolj podpisov za ustanovitev nove stranke Zavezništvo Alenke Bratušek. No in ravno v ta namen je gospa Alenka Bratušek obiskala tudi Koroško. Pa je prisluhnimo. Različni scenariji obstajajo, kako bi se naj združile te levosredinske stranke. Kakšni so torej vaši načrti, vaš konkretni scenarij? SD, kot vemo, ravno danes pošilja vabila. Predvidevam, da bo takšen korak tudi vaš.
Jaz danes že imam sestanek, tako da vabila so bila poslana že v ponedeljek. Ampak jaz mislim, da ni v tem trenutku pomemben, kdo sklicuje sestanke, ampak predvsem to, da se dogovorimo, da se tudi na tej strani znamo povezati. Ker če smo prej govorili o evropskih volitvah, je točno ta razdrobljenost na levi strani pripomogla k temu, da imajo te bolj konzervativne stranke več sedežev kot na levi ali pa levi sredini. Absolutno, če bi se štel glasove, je tudi na teh volitvah zmagala levica. No, za vložitev liste kandidatov imate pravzaprav bore malo časa, če se samo spominjava zadnjih predčasnih volitev, kot sta ustanovljala gospod Virant in gospod Janković, imela sta 2 meseca, vi imate dejansko polovično obdobje. Kako mislite torej se spopasti s to časovno bitko pravzaprav? Mi v soboto ustanovljamo stranko, ustanovnih članov je več kot dovolj, ampak kljub temu smo se odločili, da ta teden nadaljujemo z obiski po terenu. Tako da od sobote naprej bo stranka ustanovljena, program imamo spisan, postavili bomo organe stranke in se takoj začeli oziroma se že pripravljamo na volitve. Še eno čisto aktualno vprašanje, torej prav danes se na vladi pogovarja o tej zamrznitvi 185 milijonov evrov, torej te reakcije Bruslja. Pravzaprav vas sprašujem, zakaj je prišlo do te zamrznitve, kakšni so nadaljnji koraki, bo Bruselj odmrznil ta denar? Ja, mi delamo vse, da bi ta denar odmrznil, do tega je pa prišlo zato, ker so določeni projekti v letu 2012 bili peljani napačno. Napake so bile narejene v postopkih, zato bo treba Bruselj prepričati, da so druge stvari, ne samo pri teh projektih, bile peljane pravilno. Za te konkretne projekte pa bo stvari treba urediti in če so bile napake tako velike, da se jih ne da popraviti, pač tudi ne bo mogoče črpanje evropskih sredstev. Ampak leta 2012 nisem jaz vodila vlade, tako da je pa stvari treba rešiti absolutno za naprej. In delamo z Bruslom, smo veliko v navezi, tako da se zelo trudimo, da bi do tega prišlo čim prej, do te odmrznitve. V projekt Forest je poleg Vzgojno-varstvenega zavoda Slovenj Gradec vključeni še 4 države, torej Avstrija, Italija, Nemčija in Anglija. No, v sklopu projekta vsi partnerji otrokom omogočajo aktivnosti, s katerimi se poglobi in nadgradi znanje o gozdu, poleg tega pa so poskrbeli, da so aktivnosti zanimive, doživete in polne novih izkušenj. No, kot sem izvedela na samem dogodku od sodelujočih, so vsi kaj kmalu ugotovili, da so dober tim in da so temeljna načela dela z otroki povsod, ne glede na državo, podobna. Načini, kako predstaviti gozd, pa zelo, zelo različni. No pa prisluhnimo ravnateljici Vzgojnega varstvenega zavoda Slovenj Gradec, vodji enote Legen in ne nazadnje koordinatorki projekta Forest. Ste torej edini slovenski vrtec, ki je vključen v ta projekt, zato iskrene čestitke. Kje torej vidite prednosti tega projekta in seveda na kakšen način ste se vključili? Ja, vključili smo se pravzaprav tako, da nas je zavod nekako priporočil vrtcu v Avstriji. Avstrija nas je povabila, mi pa smo seveda to z veseljem sprejeli in seveda se vključili. Kar se pa glede prednosti tiče, je pa vidimo predvsem tem, da otroci nekako spoznavajo gozd skozi vse letne čase, hkrati pa razvijajo nek pozitiven odnos do naše narave, do našega okolja in hkrati seveda te izkušnje in znanja, ki jih pridobijo, potem kasneje uporabljajo v svojem življenju. Ste torej koordinatorka projekta, seveda iskrene čestitke. Najprej vidim, da ni majhen zalogaj, veliko držav sodeluje, pa bi vas seveda prosila o nekem povzetku projekta, kdo so sodelujoči, odkot ideja in seveda ne nazadnje tudi cilji sodelovanja v tem projektu. Mi smo se pred enim letom odzvali na povabilo avstrijskega vrtca Gris iz Wolfsberga k sodelovanju v tem projektu. V tistem trenutku nismo prav vedeli, v kaj se spuščamo, ampak na trodnevnem uvodnem sestanku smo pravzaprav sploh videli, da se gre za temo gozd, da bo sodelovalo kar nekaj držav, takrat je bilo število seveda zelo veliko. Potem pa se je skrčilo na 5 držav, tako da sedaj sodelujejo Anglija, mestece Piling, Nemčija, potem Avstrija, Italija in pa mi. Iz Slovenije sodelujemo v tem projektu samo mi, naš vrtec,
V našem vrtcu se je za ta projekt, za sodelovanje v projektu odločilo 11 skupin, plus vzgojiteljici, ki delata z otroki s posebnimi potrebami. Tako da so pravzaprav zajete vse enote našega vrtca. Ta vrtec Legen sodelujejo vse 3 skupine, vrtec Pameče obe skupini, vrtec Sele. V naši enoti na Majstrovi sodelujem jaz in pa seveda vzgojiteljici za otroke s posebnimi potrebami. V vrtcu Šmartno sodeluje ena skupina otrok, v Mislinji, v Podgorju, tako da smo res vsaki enoti povezani s tem projektom Gozd. Cilji tega projekta? Cilji tega projekta so otrokom približati gozd, da gozd spoznajo kot eno čudovito okolje, v katerem lahko raziskujejo, se učijo, sprostijo, da jim je gozd ne predstavlja nekega straha, ampak eno prijetno okolje za preživljanje prostega časa in seveda tudi kasneje za učenje. Torej ste vodja enote Legen, pravkar pričakujete goste, pa me seveda zanima, kakšne so bile torej priprave na ta projekt Gozd Forest. Torej, v projekt Gozd smo se vključili v septembru leta 2014 smo začeli z izvajanjem, lansko leto pa smo se prijavili. Bili smo edini vrtec izbrani Slovenije, ki sodeluje v tem mednarodnem projektu. Sedaj ga pa po nekem evropskem programu izvajamo. K projektu ste vključili tudi starše, seveda otroke, pa me zanima torej, kakšna je ta povezava pri projektu za starši, ne nazadnje, kaj odnesejo otroci od tega projekta oziroma kot vključeni v projektu. V našem vrtcu so torej 3 skupine in sicer so otroci stari od 2 do 6 let. Vrtec se je s tem projektom povezal, tudi med sabo skupinice v veliki meri vključujemo starše. Starši so aktivno vključeni, prinašajo material, vabijo nas na domove, prikazujejo svoje poklice, imeli smo na obisku lovca, logarja, drvarja, tako da se aktivno vključujejo in z navdušenjem so sprejeli tudi sodelovanje v tem projektu. Kje pa je doprinos za otroke? V bistvu je cilj tega projekta izboljšati kakovost predšolske vzgoje in otroku približati naravo, sobivanje z naravo in mi smo izkoristili to našo pozicijo vrtca, ker naš vrtec leži v neposredni bližini gozda, ga imamo kar tule pred očmi in ga v veliki meri izkoriščamo za naše vzgojne dejavnosti. V Splošni bolnišnici Slovenj Gradec se je v sila kratkem obdobju zvrstilo pravzaprav kar nekaj zgodb. Od pritiska pred nekaterih zdravnikov, ki so s 1. majem umaknili soglasje za delo preko polnega delovnega časa, zaradi česar se je mimogrede zmanjšal obseg dela kar za 20%. Vodstvu je bilo tudi očitano, da ne sprejme ukrepe, ki bi omogočali uravnoteženje poslovanja. Splošna bolnišnica se torej, kot vemo, sooča z likvidnostnimi težavami, s tem je, oziroma tudi zaradi tega je sprejela in uvedla vrsto ukrepov, med njimi tudi, da se zdravnike plačuje po referenčnem količniku. Ob vsem tem pa vodstvo in sindikati niso uspeli najti nekega dialoga. Kakšna je situacija danes po prenekateri izredni seji in tudi po posvetovanju ministrstva, ki mimogrede od Splošne bolnišnice Slovenj Gradec zahteva, da sami torej prihranijo 670 000 evrov. Sem se pogovarjala z predsednikom sveta zavoda Splošne bolnišnice Slovenj Gradec, Niko R. Kolarjem. Pa poglejmo, kaj je v ta namen povedal. No, če se vrnemo nazaj za nekaj dni ali pa za nekaj mesecev, moram reči, da situacija v bolnišnici ni bila čist nič dobra, da so odnosi bili skrajno skrhani na relaciji seveda posameznih oddelkov, predstojnikov, zastopnikov sindikata do poslovodstva in v končni konsekvenci tudi do sveta zavoda. Ker zelo natančno spremljam kot predsednik sveta vsa dogajanja, nam ni vseeno in nam ne more biti vseeno, zato sem imel določene posvete tudi na Ministrstvu za zdravje v Ljubljani,
predvsem zaradi, se pravi, pripomb, ki jih je ministrstvo podalo na letošnji finančni načrt bolnišnice. Če je prej veljalo, da je zaključen račun za leto 2013 bil dobro sprejet, je veljalo za 2014 finančno načrtovanje z naše strani nekoliko sporno, predvsem zaradi tega, ker nismo upoštevali drugega obroka za izravnavo plačilnih nesorazmerij, ki jih nismo upoštevali v ta načrt, ampak smo planirali, da se to zgodi v letu 2015. No, tu gre za kar obsežen, zahteven znesek, krepko čez 600 000 evrov, ki jih moramo seveda znotraj bolnišnice zbrati in jih vključiti v načrt. In pa nekaj manjših popravkov je bilo vezanih še na investicijski ravni, ampak to niso takšni problemi, da jih ne bi zmogli. Drugo je pa seveda, kar zadeva teh odnosov in se pravi zavračanje dežurstev, smo zelo hitro ugotovili, da se tudi manjša obseg dela, zmanjšuje se finančni prihodek in nenazadnje podaljšuje se čakalne dobe za paciente. To ni dobro in zaradi tega sem bil mnenja, da moramo z sklicem izredne seje poskušati najti kompromis in odpraviti to stanje. Lahko rečem, da nam je to uspelo po kar dolgih, skoraj da 4-urnih pogajanjih. Predstojniki so, se pravi, pristali na naš predlog poslovodstva in tudi na sklepe, ki jih je zavzel svet ob tej priložnosti, in tako velja, da bo s 1. junijem do konca tega leta bojo veljali varčevalni ukrepi do tiste mere, ki bojo seveda poskušali ublažiti, se pravi, določena nesorazmerja in bomo seveda z voljo predstojnikov, ki so jo pokazali, da se bo še dodatno varčevalo, prišli do sporazuma. Torej, omenili ste že tistih 670 000 evrov, za katere ministrstvo zahteva, da jih torej prihranite sami, pa vas seveda sprašujem, na kakšen način lahko Splošna bolnišnica Slovenj Gradec torej prihrani tako zajeten znesek? Glejte, 19. junija bomo imeli redno sejo sveta zavoda. Ob tej priložnosti bo poslovodstvo moralo tudi podati članom sveta določene finančne izračune prihrankov, ki jih predvideva poslovodstvo skupaj z predstojniki oddelkov, in ti prihranki bojo v glavnem vezani na pri dobavah zdravil po svoje in pa seveda pri notranjih razporeditvah varčevanja po posameznih oddelkih, tako da po nekako določenih izračunih bi lahko ta znesek privarčevali, ampak projekt je zahteven. Je pa res, da do konca leta še kar nekaj mesecev in upamo, da se nam bo to posrečilo. Ti zdravniki, ki so torej s 1. majem umaknili soglasje za delo prekopoldnevnega delovnega časa, zdaj, če pravilno razumem, ponovno opravljajo dežurstva. No, v tem tednu se to ureja, tako da administrativno to ni več problem in praktično so že tudi razporeditve take, da bojo od 1. junija naprej omogočale vse približno takšno, bi rekel, delovanje kot nekaj mesecev nazaj. Gospod predsednik sveta, le še zadnje vprašanje, torej drastično nižanje plač po tem takem, po vsem tem dogovoru, po tem dialogu, katerega ste nenazadnje pravili tudi z ministrstvom in zdravniki, ne bo več potreben? Ja, zdaj za plače, ne gre samo za plače, ne. Tu gre v bistvu samo za tisti del dežurstev, ki je bil po svoje sporen, in tisti del smo nekako na to, da se ta spornost odpravi, pristali, ampak seveda z določenimi pogoji. Jaz dopuščam, da bojo ti pogoji takšne narave, da se bojo uresničili. No in s tem zaključujem z oddajo Aktualno. Seveda vas v nadaljevanju vabim, da ostanete v naši družbi. Sledi oddaja Obzornik kabelske televizije Dravograd, no zatem pa 2 različna prispevka kabelske televizije Črna. Ob koncu pa le še srečno!